Gospod komisar, najlepša hvala za vaše pobude, s katerimi se strinjam. Konkurenčnost evropskega gospodarstva in industrializacija je nekaj, kar moramo zagotoviti in največkrat sta ovira pomankanje kritičnih materialov na eni strani in na drugi strani draga cena energije v zadnjem času. Moje vprašanje gre v smer uporabe jedrske energije, ki jo tudi podpiram, kajti če se z obeh vidikov pogledamo, tako za umeščanje v prostor, je proizvod električne energije iz ene jedrske elektrarne velikosti 1000 vetrnic ali pa, ne vem, 1 milijon malih sončnih elektrarn. Vemo tudi, koliko kritičnih materialov je potrebno za te tehnologije, zato podpiram ta vaš pristop, da se spoštuje tehnološka neutralnost in da podobno kot tudi v ZDA, kjer je v IRI omenjena jedrska energija, to energijo tudi v Evropi podpiramo, ne pa da ji postavljamo ovire na vsakem koraku zaradi ideoloških prepričanj nekaterih v tem Evropskem parlamentu, predvsem pa v komisiji.